mislim, da slika kar lepo paše tu not. Ja, res dolgo sem že tukaj, po drugi strani tudi zdaj sem kar nekaj let že čakal, lahko rečem na ta naziv, tako sem omenil. Lagal bi, če bi rekel, da z tega nisem želel. In res sem pač ponosen, da sem osvojil to nagrado. Ogromno mi pomeni. Vemo, kaj meni pomeni ta klub, ta grb, ta dres in vijolična barva. Zato še enkrat res iz srca pač hvala vsem, ki so glasovali za mene in obljubim lahko samo še naprej, da bom isto trdo delal. Se boril na vsaki tekmi, dajo svoje od sebe za ta klub in za ta grb. Na koncu se je res vse razpletlo idealno. Res derbi in pred derbijom pač ta razglasitev. Nekaj najlepšega, res. Poln ljudski vrt. Na koncu tudi zmaga. Vse se je postavilo na svoje mesto. Lahko rečem, da res en izmed osebno mojih lepših nogometnih dni v karieri. Res vemo, da itak sam pri sebi najraje zmagam Olimpijo. Zdaj sem postal še vijolični bojevnik in res lepa nedelja z mano. Zdaj po tekmi, ko smo že dvakrat prespali, mislim, da so misli še vedno iste, kot so bile takoj po koncu žvižga. Mislim, da zasluženo zmaga ostala doma. Bili smo boljši, taktično predvsem smo jih nadigrali. In to je to, nimamo kaj. Čez dva dni nas čaka že nova tekma, tako je treba preklopiti. In že je tekma v četrtek, isto šteje tri točke, kot je ta v nedeljo. Ampak normalno je v vsako naslednjo tekmo po derbiju, če zmagaš derbi, lažje iti. Tako da moramo se pa maksimalno pripraviti. Vemo, da zadnjo tekmo, ki smo jo izgubili, smo ravno proti Domžalam. In zato res maksimalen fokus na četrtek. Pa vidi se, da ko ekipa zmaguje v neki seriji, ko ima za sabo eno res lepo serijo zmag, se vidi, da je praktično vsak igralec dovolj samozavesten, da lahko res pokaže tisto, kar zna na igrišču. In tu je ekipa, mislim, da se je res zelo dobro začutila. Mislim, da zelo dobro sodelujemo na igrišču, tako v napadalnih akcijah, ki jih si pripravimo ogromno zaključko. Kot tudi v obrambi, ko vsi delamo res od prvega do zadnjega in jaz mislim, da to je tista neka pot, ki smo si jo želeli in ki jo hočemo tudi nadaljevati. Da ostanemo kot ekipa, povezani, delati en za drugega, tako kot smo do zdaj. Res je, da smo naredili eno ogromno delo, eno lepo serijo, ampak tako sem omenil prej. Vemo, da se je tista serija oziroma ta serija začela po tistem porazu z Domžalami in zdaj so ravno Domžale naši tekmeci. Gremo naprej po nove zmage, na koncu pa bomo videli, ko se prvenstvo konča, kako bo s točkami. Se pravim, od nas, od ekipe, mislim, da tudi v strokovnem štabu normalno in vse v klubu še nobeni vrgo puške v koruzo, ker na koncu vedno smo rekli, da pač konec bo, ko bomo mi tak rekli.